Spoštovane in spoštovani, prav lep dober večer iz studija Proteus. V oddaji Kolut gostimo župana Igorja Marentiča. Lep pozdrav. Dobro večer, lep pozdrav. Ja, nekako so se dogovorila, da bova tokrat zapeljala vso stvar bolj sproščeno. Ja. Mogoče nam bo tokrat uspelo, sicer bova pa zagotovo pričela svežo, dobro novico in sicer prav danes ste odprli mojo kuhinjo in zakaj gre, boste imeli sedaj možnost predstaviti našim gledalkam in gledalcem? Ja, res je. Po večmesečnem delu je sicer ekipa, ki je delala na tem projektu, podžupan Andrej in pa na pobudo vrtca Postojne skupaj z ravnateljico Tonjo Ferjančič in pa Patricijo Može iz Centra za socialno delo, in pa s pomočjo vseh ostalih, seveda, ki so še zraven pomagali, je danes ogledala luč svetal pa odprla vrata moja kuhinja. Gre za projekt, katerega nekatere občine po Sloveniji že izvajajo. Mi smo tudi se pozanimali, konkretno v Piranu in pa v Celju, kako poteka pri njih, kakšne so njihove izkušnje, koliko imajo uporabnikov, kakšna so ta sredstva. In odločili smo se za en svoj, da lahko temu tako rečem, srednji, umestni način, kako bomo izvajali to kuhinjo, ker po podatkih je v Postojni precej malo manj kot 500 takšnih, ki živijo od minimalnih prihodkov, torej, ki jim pripada ta kuhinja. Kuhinja, katero ne bi sami pokrivali nekje en evro, razliko pa krije občina in pa s pomočjo donatorjev, nekaj smo že pridobili, kateri so, bomo kasneje, bomo drugič, da se jim zahvalimo tudi javno in jih tudi še pridobivamo. Kuhinja bo v smislu, da si upravičenci pridejo iskat pač obrok, si ga odnesejo domov. Recimo v nekaterih občinah pojejo javno od zunaj, mi smo se odločili za način, da si odnesejo domov. Poprašali smo po večjih kuhinjah v Postojni, glede cen, števila obrokov, števila kapacitet, ki so še na razpolago. Tako da na podlagi teh vseh podatkov smo se odločili za vrtec Postojna, kateri ima še, mislim, nekaj čez 300 obrokov prosti kapacitet. No, prav zagotovo dobrodošla novost za vse tiste, ki imajo težave v vsakdanjem življenju, finančne težave. No, pred nekaj dnevi je zaživela tudi regijska pisarna Olimpijskega komiteja Slovenije, tu v pisarnah pravzaprav športne zveze. Tudi to je ena pomembna stvar za razvoj športa pri nas.
Ja, seveda, in to je tudi pisarna, na katero smo lahko občina Postojna, občani Postojne ponosni, nas spet nekako uvršča v center regije. Ena od točk je tudi ta pisarna. Tukaj gre zahvala tudi dolgoletnim športnim delavcem, Tomo Tilinger in pa Nagode Marjan, ki sta svojimi poznanstvi, izkušnjami pripeljala to pisarno v Postojno. Kar pomeni nadaljni razvoj, še večji razvoj športa v postojnski občini in pa v regiji. No, letos ste v proračunu športu namenili nekaj več sredstev. Kako pa z razvojem športne infrastrukture v prihodnje? Čemu boste namenili največjo težo? Res je, namenili smo nekaj več denarja športnim društvom, vendar kot vsako leto je tudi na področju športa društev vedno več. Torej, denarja bo vedno premalo. Ampak, kot rečeno, v letošnjem proračunu ga je bilo nekaj več, potrudili se bomo naslednje leto še oplemeniti to številko. V tem trenutku so potrebe tako na obstoječem stadionu in sicer osvetlitev, pa verjetno bi Tomo še veliko tega dodal, garderobe, obnova garderob in tako naprej. Med drugim je tudi že večkrat omenjen tako imenovan vojaški stadion za Sovičem, katerega pogajanja so že pri koncu, čakamo še tisto bistvo, bom rekel, zadnjo stopnico v pogajanjih, da nam predstavijo osnutek pogodbe, po kateri bi ta stadion ne prišel v last občine, pač pa v souporabo občine, kar pomeni, da se postavi izven ogrejenega območja same kasarne in bi ga uporabljali tako športniki občine Postojna, kakor tudi predstavniki vojaških sil, vojske. No, ostaniva še malo na vojaškem področju. Od danes do 6. junija bo potekala vojaška akcija Jadranski udar. Tu v Postojni je že krepko grmelo danes. No, slovenska vojska se trudi prikazati v boljši luči, se odpira, vabi na polete s helikopteri, želi nekako utemeljiti svojo vlogo v tem prostoru. Vendarle, ali lahko zanemarimo 17.000 podpisov za ukinitev vojaškega vadišča, pa tudi postopek ustavne presoje za državni prostorski načrt na zahtevo občine? K kateremu cilju so usmerjeni danes odnosi, se pravi, z Morsom? Kaj pravzaprav si želite doseči? Ne, nikako ne moramo zanemariti referenduma, v katerem je bila jasno izrečena volja občanov. Ali pa lahko temu tako rečem, to je bila želja in pa zahteva cele regije. Na pogajanjih z Morsom, s katerim dobro sodelujemo, resnično smo vsak teden na zvezi tako ali drugače, imamo več tem odprtih, je ena glavnih zahtev v pogajanjih seveda zaprtje tega poligona. Kdaj ne bi prišlo do tega zaprtja, ne vem in tudi ne morem stati za nobenim datumom, vendar to je ena glavnih zahtev. Druga je pa izplačilo, redno izplačevanje odškodnine za uporabo poligona. Še več, tudi v sredo na obisku vlade smo jim že in še jim bomo sugerirali pač, da zahtevamo tudi, da se zakonom uredi izplačevanje nadomestila oziroma odškodnine za uporabo tega poligona. Če se dotakneva še odlaganja odpadkov. Leta 2012 smo nekako dosegli nivo ločevanja, ki je v zadnjih 3 letih na približno enaki ravni. Nekako ste napovedali, da se bo potrebno lotiti tudi tega izziva. Ste mogoče že izpeljali kakšne ukrepe, načrtujete kaj v tej smeri? Ja,
Odpadkih, odlagališčih se v tem trenutku veliko govori, tako na občini kot v Sloveniji. Namreč z novo uredbo za naslednjim letom bodo odlagališča pristopila k zmanjševanju oziroma še k večjemu sortiranju, bo obvezno sortiranje odpadkov. Mi smo, vem, iz izkušenj in iz pogovori z nekaterimi župani, smo med občinami, ki dokaj uspešno sortiramo odpadke, namreč temu smo pristopili že pred leti, tako da so se tudi občani navadili na samo sortiranje že takoj pred domačim pragom. To sortiranje se naknadno nadaljuje na odlagališčih, vendar še vedno prihaja do problemov sortiranja v blokovskih naseljih, kjer lahko samo en stanovalec, kvari oziroma negativno vpliva na samo sortiranje. Namreč v kantico smeti ena napačna vrečka, pomeni cela kanta mora iti v ponovno sortiranje od A do Ž. Tukaj bi lahko pristopili k večjim ukrepom. Eden od teh je tudi postren nadzor izvajanja tega sortiranja, kakšne so pristojnosti, kaj lahko na tem področju naredimo. Še ne vemo prav zagotovo, vendar v vsakem primeru, v tem trenutku skupaj s publiko smo se pogovarjamo, kako bi poostrili ta nadzor skupaj z inšpekcijsko službo medobčinskega redarstva. Skratka, lahko še veliko naredimo, čeprav se stanje zelo, zelo izboljšalo v zadnjih 5 letih. Pravzaprav iz leta v leto. Sedaj smo pa obstali nekje na enem nivoju, ki ga moramo še dodatno zaostriti in da dosežemo res en nivo enega kulturnega oziroma ozaveščenega stanja ravnanja z odpadki. Kako ste zadovoljni s publikusom? Sam osebno lahko rečem, da sem zadovoljen s publikusom, ogledal sem se obe njihove deponije. Nova deponija na Jesenicah je praktično najnovejša, ni še v pogonu. S 1.1.2016 gre v pogon. Je na najnovejših v Sloveniji, ni največja, je pa kapacitet ima dovolj. Praktično se izvajalci nekako v tem trenutku Ljubljana kot taka, ki ima za sabo projekt vreden 150 milijonov evrov, se nekako pulijo za nas občine, kdo, komu bodo vozili, kdo bo tisti, ki bo pristopil v njihov projekt in tako naprej. Ja, v tem trenutku seveda s publikom imamo še pogodbo in smo zadovoljni. Publikum se je tudi odkupil parcele na Javorju v Prestranku, kjer bodo preselili mehanizacijo, komplet mehanizacijo kot takšno, torej vse na enem mestu, ker izvajajo to službo tudi za občino Pivka in pa za občino Postojna, je to mestna lokacija idealna za njih, blizu avtoceste, brez kakršnekoli onesnaževanja, brez kakršnekoli deponije, pač vozni park, pa morda nekoč tudi sprejem kosovnih odpadkov, katere bodo takoj naprej vozili na svoje deponije. Te kosovne odpadke, ki so se nekoč pobirali na ulicah Postojne, sedaj jih lahko občani sami pripeljajo brezplačno eno prikolico na deponijo. Te odpadke bodo naj bi tudi kosovne, naj bi zbirali belo tehniko in tako naprej. Morda v svojem skladišču v Prestranku, ker bi tudi toliko za zdaj. Ne bom naprej, ker želela sem samo dodati, da na ta način tudi kažejo nek interes, da imajo tu vendarle nek interes, da bi ostali še dolgo časa. Ja, tudi prej sem omenil deponijo na Jesenicah, kjer so uložili par milijonov evrov za modernizacijo sortiranja in pa za kompostiranje odpadkov. Torej, imajo interes za delovanje tudi v bodoče. Postojna postaja mesto praznih stavb. Stavba nekdanje policijske uprave, dvorec, kjer je bila nekoč Banka Koper, Filipčičeva vila, stavba stare porodnišnice. V središču mesta, pravzaprav tako rekoč na trgu, zapirajo vrata lokali, recimo v novo zgrejenem hotelu Kras. Kaj pravzaprav lahko naredite na občini? Lahko sploh kaj storite? Da bi preobrnili ta trend, recimo?
Večina stavb, ki ste jih omenila, niso v lasti občine, pač pa so v lasti bodi si zasebnih podjetij, bodi si bank, bodi si leasing hiš in tako naprej. Torej, občina tukaj kaj lahko naredi? Sam sem govoril, imel kontakt z stečajnim upraviteljem omenjenega lokala v Krasu, v bivše delikatese, kasneje pivnice in tako naprej. Razpis je bil končan za omenjeni lokal v Krasu, ker je dejansko izgled katastrofalen v centru mesta. Tudi smo jih pozvali, da ne očistijo steklovino, katera je bila razbita v preteklih tednih. Senčnik, ki kazi, sam center še vedno tam ostaja. Zaključen je bil razpis, dobili so najboljšega ponudnika in pričakujem, da v kratkem, tik pred zdajci oziroma pred poletjem, naj bi bil lokal odprt, ker tako tak dejansko kazi Tito trg in pa sam hotel. Ostale stavbe, ki so v lasti bank, večina so so precenjene, namreč hipoteke so bile opisane, kakršne so bile in sedaj je knjižna vrednost veliko prevelika glede na vrednost teh stavb. Porodnišnica kot taka, poleg porodnišnice smo se dogovorili z taborniki in pa skauti, da dobijo stavbo v uporabo, se sanira. Tukaj bo tudi občina pomagala s sanacijo te stavbe. Sama porodnišnica je imela že veliko projektov. Nažalost, letos še ni nikjer umeščena v nek finančni plan, ampak ja, tudi tukaj so ideje, kako to stavbo sanirati in jo predati nevladnim organizacijam. Morda z zgornje strani galerijo, ki bi jo morda povezoval, katera bi bila povezana z mostom na Jamsko cesto. Tudi to bi bilo v redu, da se enkrat uredi, sploh pa, ker Postojna kot taka nima ene galerije, ki bi bila dostojna tega imena. Veliko se pogovarjamo o policijski stavbi za občino oziroma nasproti kulturnega doma. Dva ministrstva sta nekako, bom rekel, v tem trenutku v pogovorih, vse so stavi pri denarju. Stavba kot taka je potrebna, morda temu reči, da se tako izrazim, manjše obnove, katerega denarja ministrstvo nima. Prejšnji teden sem dobil pobudo da bi jo morda pa prinesli na občino, kar pomeni spet strošek na občino. Občina bi jo prodala v najem ministrstvom, recimo upravna enota, ena take, ki bi lahko zasedala te prostore. Skratka, več ali manj imamo zbezane roke, lahko samo poprašamo, kaj se dogaja, da nam podajo informacije, ampak strinjam se, 100% se strinjam z vašo trditvijo, da je teh stavb preveč. Zelo lepe stavbe, ki so, ne vem, ponos Postojne, stare, čudovite stavbe, ki žalostno propadajo. Ampak več kot toliko, da prosimo, rotimo oziroma vprašamo, v tem trenutku je težko. Kateri je najbolj ključni projekt, s katerim se sedaj ukvarjate na občini? Projektov je veliko, tako da včasih pomislim, a smo se o tem pogovarjali pred eno uro, ali včeraj, ali tri ure nazaj. Ja, precej jih je. Skratka, do konca moramo pripeljati projekt čistilne naprave. Tam je veliko zadev, ki jih je treba postaviti na mesto. V tem trenutku precej energijo usmerjamo v ta projekt. Potem pa so projekti, večji projekti, najnujnejši je nekje na turističnem področju, da povrnemo nekje sloves tudi občini Postojna, ne samo kot najbolj znana točka Postojnska jama, ampak še kaj več, torej turistično mesto. In tukaj imamo pred sabo še precej kilometrov, ampak jih bomo zmogli, zato ker pač se trudimo vsak dan in mislim, da delamo v pravi smeri. Ste se tudi zato odločili, da nekako zadržite podjetje Postojna turizem, da živi, da ga ne zaprete? Ja, absolutno. Znotraj tega podjetja bi lahko odlično delovala ekipa
na področju turizma. In škoda je podjetja, ki bi ga ponovno morali odpirati čez nekaj let, kjer drugo podjetje. Skratka, znotraj tega podjetja lahko aktiviramo turistične vsebine, turistično dogajanje. Aktivirali smo že projektno pisarno, katera bo služila tako občini kot občanom, in sicer izpeljavo projektov, pomoč pri izpeljavi projektov z dokumentacijo, z izkušnjami in pa pisarna, ki mora biti vsak trenutek pripravljena, ko je razpisan projekt iz kohezijskih skladov, da je pisarna pripravljena in v tistem trenutku lahko prijavi. Mogoče, če bi se dotaknila še tožbe, ki je še vedno aktualna proti nekdanjima občinskima svetnikoma Iztoku Podbregarju in Urošu Petohlebu. Opozarjala sta na domnevne nepravilnosti pri gradnji širokopasovnega omrežja na Postojnskem. Postopek teče dalje, ne vem, če ste pravzaprav sedaj seznanjeni s tem. Zanima me, kakšno je vaše stališče glede te tožbe? Ja, poznam, pred kratkim sem celo preko spleta nekako zasledil če temu rečem, tako problem. Kakor se spomnim, zakaj gre v tožbi, mislim, da je vse skupaj v tem trenutku, da je tožba brezpredmetna in da ne vem, če je šlo tukaj za neko razžalitev občine kot take, kot ustanove. Sam nisem tega mnenja, tako da bomo ustrezno odreagirali. Mislim, da je čas za nove zadeve in da gremo naprej, ne pa da se obremenujemo z besedami, kaj je kdo rekel. Konc koncev, takrat mislim, da je bil gospod Podbrega tudi celo svetnik? Občinski svetnik. Občinski svetnik, tako. Uroš Petohleb tudi. Tudi Uroš je bil? Aha, no, ja, se opravičujem. Torej, podsvetnik pač ima pravico do svojega mnenja, pač izreče. Dobro, če gre čez mejo, ampak bolj gledam čez mejo osebno raven, mislim, da osebna žalitev je povsem nekaj drugega, kot pa pač izraziti svoje mnenje. Tako da ja, o tem problemu bomo sigurno podebatirali in razrešili zadevo. No, v sredo prihaja na obisk v regijo vlada, to ste že omenili. Katere teme boste uvrstili na dnevni red pogovorov s premijerjem, ministri? Jaz s tem obiskom vlade se ukvarjamo precej. Pred dnevi smo imeli na obisku predstavnike vlade, njim smo župani regije nekako predstavili svoje najbolj pereče probleme, katere so tudi pisali in jih bodo prinesli ministrom. Vlada pride v sredo, vlada bo razklopljena po celi regiji. Dobili se bomo na dveh, treh točkah, mestih. Zadnje bo srečanje v dvorcu v Postojnski jami, kjer bomo imeli priložnost jih tudi osebno nagovarjati v sproščenem duhu, v sproščenem tonu. Najbolj preče so že omenila Poček, in sicer z ministrico za obrambo. Si bova tudi obiskala, skupaj si bova obiskala in pa z komisijo za medsebojna pogajanja, no, si bomo obiskali del Počka. Tam bom imel priložnost osebno seznaniti z problemi, ki jih verjetno pozna. Prepričan sem, da jih. Potem je tukaj zelo pereča cesta Unec Planina, katera je občinska, vendar kot taka v zelo, zelo neslabem, pač pa kritičnem stanju. Še v slabšem stanju je most preko Unice. Po pravilu te ceste je vrednoteno nekje na 1 milijon evrov, katerih občina nima. Letos smo nekaj malega smo poasfaltirali, priblastili, tisto najnujnejše bi temu rekel. Želimo pa si, da bi to cesto zopet prinesli nazaj na državo. Ta cesta je bila nekoč državna, pa se je prinesla na občino, sedaj se prizadevamo jo prinesti nazaj na državo. Potem je tukaj podhranjenost policije, namreč
postojanska policija, mislim, da šteje. Pretekli teden sem imel srečanje z komandirjem postaje milica Postojna, policije Postojna, se pravičujem. Po njegovih podatkih je na policiji cirka 24 policistov, od sistematizacije 46 delovnih mest. Od teh, kar jih je na policiji, jih je 12 operativnih, v tem trenutku 12 operativnih, kar pomeni dva policista v avtomobilu, v trenutku upravljajo delo tako v Pivki, Postojni. Prometna policija prihaja iz Kopra. Tukaj je tudi nerodna situacija, namreč policisti se vozijo iz Ljubljane v Koper, v Kopru se preoblečijo, pridejo Postojno, upravljajo svoje delo, se vrne nazaj v Koper, se preoblečijo, gre nazaj v Ljubljano. Tudi v Postojno prihajajo policisti iz drugih koncev Slovenije na delo. Niso oni krivi, pač pa ureditev, ki je včasih nečloveška. Namreč ti fanti in dekleta so tudi zmatrani, 12 ur dela, domov, prespat, naslednje, zopet v službo, skratka, delajo v nečloveških pogojih. In sama varnost v občini Postojna potem izgubi pomen varnosti. Upam, da bodo pogovori obrodili čim več sedov. Ja, upam tudi jaz, ampak zadnje mesece, kolikor sem imel veliko pogovorov z ministrstvom, pa z drugim ministrstvom, pa s tretjim ministrstvom, sem prišel za zaključka, da očitno ima občina verjetno še izmeno največ denarja, da so oni bolj podhranjeni kot pa 16 tisoč prebivalcev v naši občini. No, danes nekako meteorološko pričenja poletje. Ja, res je. Že razmišljate o dopustu? Ja, letos grem na dopust, letos si bom privoščil dopust, 14 dni. Ja, grem dol v Južno Dalmacijo. Pač lani ni bilo časa, pa pred lani je bilo tudi malo, recimo, da je bilo vreme slabo. Letos grem, ja, v prvih dveh tednih v juliju. Sicer z telefonom, telefon bom imel pri sebi, nadomeščal me bo podžupan Andrej Birginc in pa Branko Mirkačič, župana, da popravim. In 14 dni, ja, si bom privoščil tudi jaz Dalmacije. No, vsekakor vam želim, da boste preživeli lep in miren dopust. Midva se pa zagotovo srečava, upam, enkrat jesen. V sredo, ko pride vlada. Mislim tule. Ja, razumem, ja. Ja. Hvala. Hvala za obisk v studiju. Hvala. Cenjene gledalke in gledalci, tudi vam hvala za pozornost. Pripravili smo kar pester nabor prispevkov z terena. Naj vas še opozorim na intervju s predsednikom vlade, dr. Mirom Cerarjem, ki ga bomo izpeljali skupaj z uredništvom Radija 94 v sredo, v živo ob 15.45 uro kasneje, pa sledi neposreden prenos plenarnega zasedanja vlade. Lahko noč. V minulem tednu smo pri nas tradicionalno obeleževali teden gozdov, ki so ga na Zavodu za gozdove Slovenije posvetili negi gozdov. Z nego gozda začnemo praktično takoj, ko posadimo sadiko oziroma kadar imamo nalet naravnega semena in pozneje vznik sadik po naravni poti. Naloga nege gozdov je ta, da pripravimo sam gost, to se pravi same sadike, samo pomlajeno površino iz nekaj 10 tisoč posameznih osebkov do tistih končnih 500-600 osebkov na hektar. Nega gozda pa je na Postojnskem za marsikoga šele druga skrb, saj je gozd potreben sanacije po lanskem uničujočem žledu. Na Postojnskem je sanacija po žledu 40-odstotna, saniranih je čez 60% iglavcev in nekaj več kot 20% listavcev. No, do današnjega dne je spravljeno iz gozda čez 820 tisoč kubikov lesa. To pomeni, da smo v teh 15 mesecih posekali toliko, kolikor ponavadi posekamo v 3 letih. To je na ravni Slovenije
na celotni ravni Slovenije približno 22% vse mase, ki je bila poškodovana v Sloveniji. Iglavcev je bil večji odstotek prav zaradi tega, ker so iglavci močno občutljivi na napade podlubnikov in na ostale bolezni. Predvsem je važno, da smo med temi 60%, ki jih sanirano na področju Postojne, sanirali večino oziroma skoraj večino smreke in pa jelke, ki so posebno ogroženi za podlubnike. V prvi fazi sanacije je bilo potrebno odpreti ceste, posekati, kar je ogrožalo prometnice, les spraviti iz gozda, na to je stekla obnova. Sama obnova bo na Postojnskem potekala na dva načina. In sicer bo potekala tam, kjer je stanje najhujše in kjer ni več semenjakov, bo potekala z umetno obnovo. Teh površin je na Postojnskem čez 330 hektarjev, za kar bomo potrebovali okoli 1 100 000 sadik. Seveda, to ne bo v enem letu, ampak sanacijski načrt predvideva 5-letno obdobje. Precejšen del računamo, da čez 3000 hektarjev se bo pa obnovilo po naravni poti. To se pravi, to so površine, kjer imamo še semenjake in bo drevje, ki bo semenilo, nekako izvršilo naravno obnovo. Žled je gozd zelo hudo prizadel v pasu od Sevc proti Hruševju. Ja, to vemo, da je bilo eno najbolj ogroženih področij in že v lanskem letu smo nekako pričeli z akcijo sadnje. Tam so nam priskočili taborniki s svojo akcijo Obnovimo slovenske gozdove, ki je poleg tega, da je osveščala ljudi, tudi pripomogla k temu, da smo v lanskem in v letošnjem letu posadili nekako 20 hektarjev zemljišč. Za območje nad Slavino, kjer so zasadili 6000 sadik, so se na zavodu odločili, ker je bilo to eno prvih zares očiščenih območij na našem koncu. Teren so pripravili v agrarni skupnosti. Kar se tiče same uspešnosti sadnje, računamo, da če se bo nekako 75% sadik prijelo, da bo to že velik uspeh. Uspešnost zasaditve je predvsem odvisna od vremena. Če bomo imeli deževno in pa kolikor toliko vlažno poletje in pa potem jesen v nadaljnje, bo odstotek gotovo večji, kakor če pa pride do sušnega obdobja, ker je velika nevarnost, da se sadike posušijo. Mnogi lastnike gozdov seveda zanima, kako do sadik in kdo jih bo plačal. Sama sadnja bo potekala po sanacijskem načrtu nekako v obdobju 5 let. Za sadnjo so pridobljena že evropska sredstva, ki pa se bodo na ravni države nekako začela sproščati v jesenskem času oziroma najkasneje v spomladi leta 2016. Tako da lastniki bodo lahko konkurirali na ta sredstva in bodo dobili sadike, ustrezne sadike, tudi brezplačno. In financirano jim bo tudi del dela in pa potem nadaljna zaščita in pa tudi nega teh obnovljenih površin. Za pridobitev sadik se morate prijaviti revirnemu gozdarju. Za površine, ki so pa večje in ki so bolj nujne za sadnjo, bo pa revirni gozdar tudi svetoval oziroma se bo obrnil na posamezne lastnike gozdov. Na zavodu povedo, da bo sadika številka 1 bukev, nato smreka, ki jo bodo umestili v mešane posevke, zatem pridejo druge vrste, kot so hrast, češnja, gambar, jesen. Na zavodu še ocenjujejo, da bo četrtina poškodovanega drevja ostala v gozdu, kar za sam gozd ni nič narobe, s tem se bo povečala biološka pestrost. Na škodi bodo ljudje. Ja, po 15 mesecih od žleda ugotavljamo tako, da tisti vrednejši sortimenti, tako iglavcev kot listavcev, se nekako uspešno spravljajo in dosegajo tudi dokaj dobre cene, medtem ko manj vreden les listavcev in iglavcev ima ceno, ki nekako komaj pokrije stroške proizvodnje. Tako da les listavcev
v tem obdobju, ki je že zdaj po 15 mesecih, kaže že znake razvrednotenja. Drugače povedano, ljudem se ne splača oziroma imajo s poškodovanim drevjem stroške. Še več jih bodo imeli, če bodo v svojih gozdovih puščali poškodovane iglavce, predvsem jelke in smreke, ki jih pri nas že napadajo podlubniki. Imamo primer stare lubadarke, ki je danes sušica, iz katerega so v letošnjem letu nekako izleteli, po prezimovanju izleteli podlubniki. In imamo spet primer, da so napadli sveže drevo, vidimo iz boklinice oziroma prepoznamo jo po smolnih kapljicah, ki so v te izvrtine se je nekako zavrtal lubadar in začel svojo pot. Ta pot širitve je nekako 3 tedne. Odkrili smo eno tako izvrtino in kaj vidimo pod lubjem? Pod lubjem vidimo, da je že začel vrtati svoje kanale in polagati jajčica, katera bodo osnova za nov zarod. No, kadar se pojavijo taki znaki, je potrebno takoj pristopiti k sanaciji. In to se pravi, najbolje je takoj posekati drevo in ga čim prej izpraviti z gozda. Če računamo, da bo les na rampi dlje časa stal, je potrebno ta les olupiti in lubje primerno uničiti. Če je možno, ga skurimo in s tem preprečimo nadaljnjo širitev podlubnikov. Gozdovi so v Sloveniji najpomembnejše naravno bogastvo. So neločljiv del našega naravnega okolja in opravljajo celo vrsto funkcij, od proizvodnih do vrste ekoloških in socialnih funkcij. Če le morete, prispevajte za sadike. S poslanjem SMS sporočilom na 1919 s ključno besedo gost lahko darujete 1 evro za nakup sadike. Jeseni se lahko prostovoljcem v akciji Obnovimo slovenske gozdove pridružite pri sadni sadik na najbolj prizadetih slovenskih področjih. Prejšnjem tednu so v Notranjskem muzeju predstavili rezultate in prispevek jadranskega čezmejnega programa IPA k razvoju kulturnega turizma na območju od Italije do Balkana, kjer je na ogled 7 prenovljenih razstav, od tega v Postojni kar 2. To sta Muzej Krasa, ki pomeni referenčno točko za predstavitev klasičnega krasa v Sloveniji in širše, ter razstavna zbirka Expo Postojnska jama Kras, ki prikazuje Kras in Postojnsko jamo kot njegov najbolj edinstveni pojav. O postavitvi novih ali obogatitvi obstoječih razstav je bilo glavno vodilo partnerjev oblikovati interpretacijo, ki sledi potrebam javnosti. Tovrstno znanje so partnerji pridobivali na več načinov. Z izobraževanjem o interpretaciji dediščine, študijsko izmenjavo strokovnih izkušenj ter pripravo trženjske strategije. Ob koncu je rezultate ovrednotila ekspertna skupina, ki se je za teden dni odpravila na testno potovanje od Slovenije do Albanije in ocenila posamezne lokacije. Ugotovila je, da so partnerji pri načrtovanju, oblikovanju in izvedbi interaktivnih predstavitev ter interpretaciji muzejske dediščine v veliki meri zelo uspešno upoštevali pridobljena nova znanja in priporočila. Kot posebej odlična se je povsod izkazala osebna interpretacija vodnikov, kar daje produktom še posebno dodano vrednost, so sporočili ob zaključku projekta. No, glavni namen dejansko je bil postavitev nove slikovite in take razstave o krasu, ki bo privabila v Notranjski muzej veliko obiskovalcev. Prej smo sicer imeli razstavo, vendar ni bila dovolj bolj nizkega budžeta in ni bila dovolj atraktivna. Ministrstvo za kulturo seveda ni imelo denarja, kolikor bi ga potrebovali za veliko stalno postavitev, zato smo kandidirali na mednarodne razpise in uspeli na tem razpisu IPA, ki združuje dežele okrog Jadranskega morja.
V okviru tega projekta smo izpeljali novo stalno postavitev o Krasu, ki smo jo poimenovali Muzej Krasa in je postavljena v dveh nadstropjih, kjer celovito predstavljamo fenomen Krasa tako nad zemljo kot tistim pod zemljo, torej v jamah. Projektu IPA so poleg Notranjskega muzeja in Postojnske jame DD sodelovali še partnerji iz Italije, Hrvaške, Črne gore in Albanije. Čeprav to ni bilo tako neposredno zapisano v projektnem cilju, ampak ravno to sodelovanje z našimi kolegi iz muzeji iz sosednjih držav je bil tisti velik benefit, ki smo ga pridobili skozi tega projekta. Navezali smo dobre strokovne stike in tudi dobre prijateljske stike. In prav ponosno sem, da so naši kolegi, recimo če izpostavim Prirodoslovni muzej iz Podgorice, iz Črne gore, prvič uspeli postaviti lepo celovito postavitev o naravi Črne gore. Olimpijski komite Slovenije, Združenje športnih zvez in Športna zveza Postojna sta minuli teden podpisala pogodbo o ustanovitvi regijske pisarne, ki bo skrbela za razvoj in promocijo športa v občinah Bloke, Borovnica, Cerknica, Logatec, Loška dolina, Pivka, Postojna in Vrhnika. Jaz regijsko pisarno Notranjska v okviru olimpijskega komiteja bomo pač sigurno dobili neko pozicijo v tem športnem prostoru. Gre nekako za podaljšano roko olimpijskega komiteja, ki bo predvsem skrbela za razvoj športa za vse, se pravi za te rekreativne programe, za otroške programe, počitniške programe. Do sedaj je bilo to nekako samo na papirju, v letošnjem letu pa se z novim vodstvom olimpijskega komiteja tudi nekako bolj spravlja v realno življenje. Mi pričakujemo, da bomo tako kot do sedaj nekako že uspeli povezovati vse te občine na našem področju. Imamo 8 občin, ki so vključene, se pravi, da je tu kineroti je Pivka, Postojna, Cerknica, Logatec, Vrhnika, Borovnica, Bloke in pa Loška dolina. V vseh teh občinah razen v Loški dolini in Borovnici so tudi ustanovljene športne zveze in med sabo se bomo povezovali, vključevali, pripravili programe, tako da bi nekako skozi te naše programe čim več ljudi vključili v to športno zgodbo. Prvi tak projekt, ki nekako tudi že je v pripravi in bo lih pravkrat stekov, so tudi, bo rekel, je evidenca vseh športnih programov, obveščanje ljudi, informiranje, postavlja se skupna spletna stran, informacijski sistem, ki bodo vsakem Slovencu v vsakem trenutku povedal, kje so na voljo tele programi. To je ena od prvih nalog in pač pol zadeva se bo skozi čas razvijala, gre pa za neko organiziranost te civilne športne sfere, da se pač tem pogojem, tem razvoju športa pač zagotovi čim boljše pogoje. Nekaj sredstev bo tudi iz strani olimpijskega komiteja na račun regijske pisarne prišlo. Mi bomo pač poskušali vključiti tudi z drugimi sredstvi, ki jih pridobimo tako od občine Postojna, kot tudi od Fundacije za šport v same te programe in za jesen mislim, da bomo pripravili kar paleto teh športnih programov, ker se bodo lahko tudi občani Postojne vključili po nekoliko ugodnejših cenah in da bomo pač to zadevo nekako v praksi tudi še bolj zaživeli. Nacionalno združenje bo za delovanje regijske pisarne letos namenilo 5000 evrov. V letošnjem proračunu Olimpijskega komiteja Slovenije imamo za delovanje regijskih pisarn predvidenih blizu 50000 evrov, seveda za celo Slovenijo. Pogodba pa predvideva ponderiranje na osnovi 5 ponderjev, ki vključujejo število prebivalcev, število športnih društev, število športnih zvez, njihovo konkretno aktivnost pri pisovanju podatkov v ta centralni portal www.infosport.si in tako dalje. Tako da je seveda potem glede na to velikost logična razlika tudi v sami količini denarja, ki pride na posamezno regijo, je pa sistem pravičen, ker upošteva te ključne parametre, tako da bo pa različen vsako leto glede na denar, ki bo na razpolago. In smo danes tudi že aneks podpisali, tako da za letošnje leto so sredstva že odobrena in bo izplačana v dveh delih do konca leta. V Postojnskem športnem parku so se v petek osnovnošolci pomerili na področnem prvenstvu v atletiki. Na športnem parku imamo danes tako kot vsako leto, bo rekel, tekmovanje v atletiki. Nekako imamo med 650 in 700 udeležencev. Udeleženci prihajajo iz celega področja Notranjske, se pravi od Borovnice, Vrhnike, Logatca, Cerknice, Loške doline, Postojne, Pivke in do Sežane. To je vsako letno tekmovanje, kot ste rekel, tekmuje tako mlajši in starejši učenci in učenke v različnih športnih disciplinah. Tekmujemo v tekih, tek na 60 metrov, 300 metrov, 1000 metrov, 600 metrov, potem imamo tekmovanje v skoku v višino, v skoku v daljino, v vorteksu in pa v metu krogle.
To tekmovanje nekako kvalifikacijsko tekmovanje za tekmovanje, ki bo 4. junija zaključilo tekmovanje v Kopru. Najboljši iz vseh področij se pač uvrstijo na finalno tekmovanje, ki se pač vsako leto tudi organizira v Kopru. Prisotnih je okrog, koliko sem rekel, čez 600 otrok, okrog 20 šol, tako da pač to tekmovanje je že ustaljeno in teče v sodelovanju skupaj z atletskim klubom Postojna in mislim, da ga vsako leto na dokaj ustrezno novo tudi v Postojni izpeljemo. Tekmovanje je bilo preloženo iz prejšnjega tedna na ta teden, ker prejšnji teden je bilo slabo vreme in kot vidite, danes nam je šlo vreme na roko in bomo lahko uspešno tekmovanje zaključili in pripeljali k kraju in jaz upam, da bodo rezultati dobri, da bo tudi čim več naših otrok se uvrstilo na tekmovanje, državno tekmovanje v Koper. Na stopničke se je uvrstilo precej postojnskih osnovnošolcev. Med starejšimi učenkami je prvo mesto v štafeti 4x100 metrov osvojila ekipa iz osnovne šole Miroslava Vilharja. Disciplini 60 metrov je Zala Glavači iz omenjene šole stopila na tretjo stopničko, prav tako v višini Lana Šantel. V skoku v daljino sta Vilharjevki Sanja Dimc in Ana Milavec-Kolenc osvojili drugo in četrto mesto. Nuša Žmak v teku na 300 metrov drugo mesto, v metu krogle pa se je Tjaša Simčič iz osnovne šole Antona Globočnika priborila tretjo stopničko. Med mlajšimi učenkami izpostavimo tri tekmovalke iz osnovne šole Miroslava Vilharja. Drugo mesto sta osvojili Lara Kikovič v teku na 60 metrov in Urša Poženel Vilhar v teku na 300 metrov. Lamija Drešević pa je bila tretja v skoku v višino. Med starejšimi učenci je Tine Blažek z osnovne šole Miroslava Vilharja osvojil prvo mesto v skoku v višino. V tej disciplini je v kategoriji mlajši učenci drugo mesto osvojil Denis Nedič. Teku na 60 metrov je na drugo stopničko stopil Enej Požar, v skoku v daljino pa sta se izkazala Tomaš Lenarčič s prvim in Matic Šarko s tretjim mestom. Vsi iz osnovne šole Miroslava Vilharja. Baletno društvo Postojna je v soboto uprizorilo baletno predstavo Leto med škrati po knjižni predlogi Kuzma 13. škrat Svetlane Makarovič. Danes smo na odru gledali 120 otrok iz baletnega društva Postojna, ki se učijo že 7. leto v okviru našega društva in sicer v Logatcu, Cerknici, Postojni. Gledali smo pa predstavo po knjižni predlogi Svetlane Makarovič, škrat Kuzma 13. škrat. V bistvu smo naredili ene take sklope letnih časov, v katerem se predstavi vsak mesec in kaj gre v tem mesecu lahko vse narobe. To se nam je zdela ena taka fin koncept, no? Hkrati dopušča dovolj svobode, dovolj nas pa tudi omejuje, da vemo, tako da je lažje koreografira, da imamo neke dobre ideje, pač knjige za to fino pomagajo, no? Ena taka direktna inspiracija. Je pa zagotovo s pravljicami tudi lažje pristopiti k tistim najmlajšim, ne? Verjetno ja, ker jih tudi sami berejo zvečer, jih poznajo, poslušajo CD-je v avto in tako naprej. Po mojem je to ena taka fina zgodba. No? Tudi Mira Marič, učiteljica in koreografinja, ki v društvu poučuje najmlajše, pravi, da sta pri motiviranju otrok zelo pomembni igra in domišljija, ki jo je včasih najlaže spodbuditi prav skozi pravljice. Manjše otroke vedno motiviramo skozi neko igro, skozi zgodbo, jih v bistvu pripeljamo do koreografije končne potem. Ti tudi sestavljaš koreografije, odkot pa vedno znova črpaš navdih? Torej, kot že povedano, skozi zgodbo, letos smo izbrali knjigo z naslovom Kuzma 13. škrat, tako da v bistvu iz zgodb različnih pravljic veliko krat črpamo zgodbe. Po zaključnem nastopu se za najmlajše baletke šolsko leto zaključuje, medtem ko se za tiste nekoliko starejše prave preizkušnje šele začenjajo. Sledijo namreč izpiti na nižji baletni šoli v Ljubljani, teku pa so tudi tekmovanja, ki se jih v društvu udeležujejo vsako leto. Ja, res je, vsako leto se baletno društvo Postojna udeležuje področnih in potem državnih tekmovanj v okviru Javnega sklada Republike Slovenije. Tudi letos smo se udeležili, na vseh območnih smo v bistvu bili izredno pohvaljeni in napredujemo na področna. Ena izmed skupin je tudi na področnih že, bom rekla, osvojila napredovanje, tako da dejansko pričakujemo še republiško tekmovanje, ki pa bo, oziroma srečanje, ki pa bo v septembru.
Pa se s tem nastopom sezona zaključi ali sledi še kaj? Ja, tako bom rekla, za najmlajše balerine in baletnike se šolsko leto, baletno šolsko leto s to predstavo zaključi. Seveda ostaje še vaje in pa podelitev priznanj. Medtem, ko pa za večje, starejše balerine pa ni konec, v bistvu zdaj se šele začne pravo garanje, kajti v koncem junija imajo na konzervatoriju za balet in glasbo izpite za nižjo baletno šolo. Kljub temu, da balet ponavadi povezujemo z velikim odrom, želijo plesavke s tovrstnimi nastopi sporočiti gledalcem ravno nasprotno. Balet je za večino rekreacija, dobra zabava in druženje, ki jih obenem uči tudi discipline. Ana Sever je ravno iz teh razlogov pred 7 leti pričela plesati v Postojni. Sedaj pa svojo plesno pot zaradi študijskih obveznosti nadaljuje v Ljubljani. Morda je preveliko prepričanje o tem, da je balet le neka umetnost za velike odre, za prestižne balerine. Vsi si pod baletom predstavljamo ruske balete, francoske balete. Noben pa mogoče ne pomisli, da je to le en rekreativen šport za otroke, pri katerem se lahko naučijo discipline, poslušanja glasbe, štetja ritma, sklepajo prijateljstva, pa tudi konec koncev naučijo se veliko o svojem telesu, naučijo se obvladovati svoje telo, kako usmeriti svoje gibe in seveda ohranijo tudi zdravo življenje. Podobno pravi tudi Sara Požar, ki pleše balet že od mladih nog. Pravi, da jo vsakič znova navduši prav zadovoljstvo, ki ga nudita plesi in delo z otroki. V bistvu klasični balet sem plesala 15 let, zdaj pa v bistvu že 7 let, tudi nek časa sem skupaj oboje plesala, plešem modern, v bistvu sodobni balet. Kaj me obdržalo? V bistvu zaradi tega všeč mi je, ker je rekreacija, šport, pa zaradi tega, ker trenutno, ker sem v bistvu dovolj izkušen nabrala, lahko sama sestavljam koreografije, v bistvu tudi učim mlajše, kar mi je nek izziv in sploh v bistvu ta kreativnost mi je najbolj všeč, pa tudi, da lahko oblikuješ svojim telesom nekaj, no, taka zelo ustvarjalna veščina. Zaslišal se je zvok siren, v garderobi šole je zagorelo, učenec je bil pogrešan. K sreči je šlo samo za vajo, ki je v sklopu letnih aktivnosti potekala na osnovni šoli Prestranek. Učenci, ki o vaji niso bili prej obveščeni, so bili s pomočjo dobro organiziranih učiteljic hitro na varnem. Tudi učinkovitost gasilcev iz prostovoljnega gasilskega društva Slavina je pripomogla, da je vaja uspela. Zadovoljna je bila predvsem ravnateljica šole Nataša Režek-Donov. Jaz moram reči, da za moje pojme je uspela odlično. Šolo smo evakuirali, jaz mislim, da v roku 1-2 minute, tako da so bili vsi na svojih mestih. Gasilci so prispeli, pogasili požar, rešili dečka, ki je ostal ujet v požaru in to je to. In kakšen je namen tovrstnih vaj? Namen teh vaj je tako, da otroke navadimo, ne, da ne začnejo paničariti, ne, ko se sproži tak alarm, da v miru zapustijo prostore, da točno vejo, kje je njihovo zbirno mesto in kako se morajo obnašati v takem primeru. Kako pogosto pa se na šoli izvajajo? Enkrat letno. Ravnateljica je izpostavila zgledno sodelovanje z gasilci. Ja, zelo, ne samo v primeru požarnih vaj, tudi sicer, kadarkoli potrebujemo njihovo pomoč, se vedno odzovejo, tudi v primeru, ko je bilo treba pospraviti tukaj podrto drevje, ko je bilo treba počistiti pred šolo, so nam pomagali, ne, svojimi cevmi, tako da vedno, no, ko jih potrebujemo, so nam na voljo. Prostovoljno gasilsko društvo Slavina je bilo ustanovljeno že leta 1903, protokol ob klicu na pomoč pa je do danes ostal isti. Ja, najprej pridemo v dom, se opremimo, in potem izvozimo. In ko pridemo na kraj, delamo, kar je za narediti. Gasilcem so pomagali tudi reševalni psi, ki so na vaji zelo dobro pokazali vse veščine, ki jih morajo obvladati štirinožci ter njihovi vodniki. Ja, v bistvu tle se gre za en projekt, ki testiramo, kako bi nam lahko tudi psi olajšali naše delo. In tukaj so imeli nalogo preiskovanja samega prostora, da bi mogoče olajšali nam delo, da bi dobili neke rezultate že prej, kakor pa, če bi človek to iskal. Poleg tega, da otroke in zaposlene na šolah učijo pravilnega ravnanja ob nesreči, so tovrstne vaje, ki jih gasilci izvajajo približno 8-krat letno, pomembne tudi za njihovo dodatno usposabljanje.
Ja, vaje so namenjene za to, da mi preverjamo naše znanje in da lahko tudi iščemo, kje delamo napake, da smo lahko v realnosti oziroma na takih in drugačnih scenarijih tudi boljši. Na zbirnem mestu so gasilci po koncu vaje vsem zbranim predstavili tudi vozila in opremo ter pokazali, kako pogasijo požar. Nekaj časa so namenili tudi druženju z reševalnimi psi, ki so najbolj zabavali predvsem tiste najmlajše. Avtorica prispevka je Rebeka Bojanič. Na Športni zvezi Postojna vsako leto poskrbijo za pester počitniški program, namenjen predvsem osnovnošolcem. Sredstev, ki jih sicer prispeva ta fundacija za šport in občina Postojna, pa žal vedno zmanjka. Zato so z veseljem sprejeli pobudo Liste mi znamo, da sredstva zberejo na dobrodelni prireditvi Pelimo otroke na morje, ki je minulo soboto pred šolskim centrom Postojna postregla z bogatim programom za vse generacije. Tem je vsako leto pač pripravljeno počitniški program za otroke, ki že vrsto let uspešno poteka. Pač prišla je pobuda od Liste mi znamo, da bi pač sodelovali pri njihovem projektu Pelimo otroke na morje. Nekako pričakujemo, da bomo sredstvi, ki smo jih že pridobili od občine Postojna, od Fundacije za šport in tudi nekaterih sponzorjev, da bomo s to akcijo, ki bo potekla v soboto, zbrali še nekatera dodatna sredstva in s tem bi pač zagotovili še dodaten program za otroke, predvsem na morju. Zdaj, kaj to v praksi pomeni, ne vemo, ker ne vemo, koliko se bo sredstev nabralo, vendar, če se bo nabrala dovolj sredstva, bomo pač podaljšali ta program. V prejšnjem letu smo nekako otroke peljali 7x8x na morje, če bomo dobili za 2-3 dni dodatnega programa, bi bili mi zadovoljni in pač bi to zadevo izpeljali. Med otroki je vsako leto največ zanimanja prav za kopanje, ki pa je žal tudi najdražja počitniška dejavnost. Naj povem, da vsak tak obisk na morje košta okrog 700 do 800 evrov, se pravi, mi moramo zagotavljati bazen, prevoz, vaditelje. Otroci pa prispevajo, res, jaz mislim, da je simbolična cena 4 evre za celodnevno varstvo, skrb na morju, za bazen in za prevoz od Postojne do Kopra. In to ceno smo se odločili, da ne povečujemo in da poskušamo še kakšna sredstva kje dobiti. Sobotno dogajanje je bilo zelo pestro. Danes so bili pivo in čevapi, akordi, Harlekin teater je poskrbel za otroke, ker današnja prireditev je namenjena predvsem otrokom in tudi s tem sredstva nabiramo za njih. Polona je bila, ne, tudi zdaj bo igrali pa še Matic in njegov ansambl in še tako naprej. Ne. Popoldanska nevihta je organizatorjem nekoliko pokvarila načrte. A vseeno so zadovoljni. Glede na vreme je bila dobra udeležba. Začeli smo sicer sončno in zelo in zgodaj. Mogoče zdaj tudi malo prisostuje to, da se je zoblačilo, da je hladneje. Ampak mi še zmer verjamemo, da bo tudi še boljša udeležba danes. Popoldanske aktivnosti so bile namenjene predvsem otrokom. Bile so razne delavnice, igre. Bila je košarkaška tekma, ki so bili gasilci, vojska, bila je tudi tekma nogometna, ne? Tako da to je bolj v sklopu športne dejavnosti in v sklopu dejavnosti za otroke. Delavnice, risanje in tako naprej. Na prireditvi so zbrali prostovoljne prispevke, sredstva pa je prispevalo tudi več donatorjev. Sredstva smo dobili od več donatorjev iz Postojnske občine, ker smo bili zelo zadovoljni, da so se odzvali. Gre za eno humanitarno akcijo. Mislim, da se bo ta humanitarna akcija nadaljevala tudi v nadaljnih letih. Ne? In tako, da bi se na tem mestu zahvalil vsem, ki so kakorkoli prispevali, da mi te naše otroke peljemo na morje. Na Športni zvezi so si s kupičkom zadovoljni. Zbranim denarjem bodo proti morju lahko odpeljali še dodatne 3 do 4 avtobuse otrok. Thank you.
Popotnike, ki potujejo skozi Pivko, vabi na obisk park vojaške zgodovine. V njem vas bodo navdušile številne zbirke in razstave, kjer ima osrednje mesto bogata tankovsko-artilerijska zbirka. Posebna pozornost je namenjena stari in novejši oklepni tehniki, posebej tisti iz druge svetovne vojne. Pritegnila bosta lovska bombnika Orel in Thunderjet ter helikopter Gazela. Posebnost je ogled notranjosti podmornice nekdanje jugoslovanske vojske, tesna notranjost, polna naprav in poučna razlaga pa je zanimiva za vsakogar. Še mnogo drugih starih eksponatov je tu in o vodenem ogledu in predstavitvenih filmih boste zvedeli veliko tega, kar vam ni bilo poznano. V muzejski trgovini pa lahko kupite vojaške izdelke in spominke. V parku vojaške zgodovine je odprla vrata tudi gostilnica Kantina. Njena notranjost spominja na nekdanjo vojaško kantino. Vse od preproste, vendar izbrane opreme, klopi, stoli, mize, vse to je v slogu vojaške opreme in starih vojaških predmetov. Protiletalski top nad šankom pa celotnemu prostoru daje svojo noto in pritegne pozornost obiskovalcev. V kantini vas postrežejo s pijačami, kmalo pa bodo v ponudbi tudi preproste jedi, predvsem razne enolončnice in hitro pripravljene jedi, za skupine pa tudi kaj po dogovoru. Omogočimo počitnice vsem otrokom. Vaš SMS otrokom prinese sonce, morje, smeh. Pošlite ključno besedo ZPMS 5 na 1919 in prispevali boste 5 evrov za počitnice otrok iz socialno ogroženih družin. Omogočite počitnice vsem otrokom. Več o humanitarni akciji www.zpms.si. Razmišljate o oglaševanju vašega podjetja ali storitve? Zagotovite si oglaševalski čas na televiziji Studio Proteus, ki je vidna v kabelskih sistemih Postojna, Ilirska Bistrica, Cerknica, Logatec, Nova Gorica, Ajdovščina in v širokopasovnem optičnem omrežju Postojna in Pivka z dosegom 18 tisoč gospodinjstev. Več informacij na info@studioproteus.si ali na 05 720 0770. I'd like to tell you the truth.
in gold. I'd like to tell you before you're told. Maybe I'm crazy, I think so. I hardly know you, and I don't wanna let you go, and I don't wanna let you go. And this is not deja vu. Never met somebody like you. I'd like to tell you the truth. I hardly know you, and I don't wanna let you go, and I don't wanna let you go. What if you don't like me? What if I'm being naive? And maybe it's love, sure, I don't know. I hardly know you, and I don't wanna let you go, and I don't wanna let you go. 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 And this is not deja vu. I've never met somebody like you. Take it in. Oh, this has gotta be.
so quick. Hopelessly I'm taking a mental picture of you now. Cause hopelessly the hopeless we have so much to feel good about. Oh, this has gotta be good life. This has gotta be good life. There's to complain about. Is this thing on? Word. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. Oh, shit. So what, we go out. Let me get a lighter. That's how it's supposed to be. Cause you know I'm a ass fucking young. What? I keep them rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Eat me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking gray. You know what? It's like I'm 17 again, peach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the chase. Chevy, it's getting kinda heavy. Irrelevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Zipping the safe, flipping for pay. Tipping like I'm dripping in paint. Up front, four blunts like Khalifa, put the weed in so the chain. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild. Care, cause if me and my team in here, it's gonna be some weed in the air. Tell them Mac, blowing everywhere we going, and now you know when I step right up, get my lighter so I can light up. That's how it should be done. Soon as you thinking you're down, find how to turn things around, now things are looking up. From the ground up, pound up, this Taylor gang. So turn my sound up and mount up and do my thing. Now I'm chilling, fresh out of class, feeling like I'm on my own and I could probably own the building. Got my just own car, no job, no chair. Kud ste se veli? Intercamp, Intercamp is okay. To be, cause you know I'm a ass fucking up.